V bolnišnici med drugim obravnavajo otroke in mladostnike s prekomerno težo, izvajajo šolo zdravega načina življenja, kakanja in lulanja, pomagajo otrokom s kroničnimi boleznimi, imajo tudi strnjeno razvojno nevrološko obravnavo. Od decembra lanskega leta smo dobili pa tudi program razvojne ambulante za zgodnjo obravnavo. To pa v bistvu pa je, deluje ambulanta za otroke, ki živijo na tem področju, se pravi za področje Ivančne Gorice, Grosuplja in pa Trebnjega. Pozitivne izkušnje s fizioterapijo in razvojno ambulanto ima mamica 7-mesečnega fantička iz Višnje Gore. Jaz sem drugače ful zadovoljna. Punce tle so super krasno prijazne od prve do zadnje, ki jo srečaš, ko stopiš na dvorišče bolnišnice, tako da res same pohvale. V javnem zavodu imajo tudi oddelek za podaljšano bolnišnično zdravljenje hudo bolnih otrok s težjimi organskimi okvarami. Zaradi naraščanja števila otrok s kroničnimi boleznimi jim primanjkuje ustreznih prostorov. Preden so se pogoji delovanja spremenili v smislu neustrezne stavbe, smo imeli 65 razpoložljivih kapacitet postelj. Zdaj se pač en objekt geološko ni v redu in se pogreza oziroma ni več primeren za oskrbo otrok 24-urno. Zato so konec leta 2019 te oddelke preselili v sosednjo stavbo, število postelj pa se je zmanjšalo na 40. Zato je ta investicija tako nujno potrebna. Ne moremo zagotoviti takega sobivanja staršev za otroki, kakor bi bilo potrebno. Nova 4-nadstropna stavba, ki naj bi jo začeli graditi v mesecu dni, bo stala 5,8 milijona. Naložbo krijeta Ministrstvo za zdravje in Evropska unija. Največja pridobitev so ustrezne bolniške sobe, ki imajo v dveh nadstropjih, v enem nadstropju 16 postelj, v drugem 25, imajo svoje sanitarije. Bodo pa tudi ustrezno opremljeni z napeljavo za kisik, zrak in vakum. Poleg tega bodo uredili ambulanti in bolnišnično kuhinjo. V novo pridobitev se želijo preseliti sredi prihodnjega leta.